naša sorta jagod rodi zdaj že ponavadi okrog srede maja, letos nam zamuja, ampak evo, zdaj imamo pač vsak dan in krožnik. Večkrat cveti, tako da do jeseni se pač pobira jagode, kasnejše jagode so še veliko bolj čvrste in zelo celo seveda sladke. Te jagode seveda obnavljamo sami, pride torej iz vitic, se naredi nove sadike, vsake tri leta seveda zamenjamo površino, na kateri gojimo jagode. Prezimijo brez problemov in ni nobenih težav za to čudovito sorto. To je zimski česen, sadili smo ga oktobra in evo, lepo je prezimil, brez problemov. Zdaj pa, evo, je pa faza, ko se debeli. Seveda je pognal cvetove, to smo vse potrgali in seveda že zaužili, ker je zelo okusno. Moram reči, da uživamo kar precej česna pri vsaki solati. Veste pa, da je to ena od najboljših in najbolj zdravih rastlin, kar jih sploh imamo lahko na vrtu. Evo, bojo pa kar debele kopuče. Zdaj v cilju, da pridelamo čim več stročnic, pač spomladi gojimo grah in evo, zdaj se spenja, lepo dela stroke in ko pač grah premine, bo rastel žel.